Hold on. There. They're fried, huh? You know the sauce on us. Pa jeste u bistvu nimam kaj za protezovat, takrat kad sam se po vas kaj dosti ni zanimali, ti su pravici povedani. Ja. Časi se menjajo. Za vse. Enkrat je poletje, enkrat je jesen. Ja, ja. Da je tako. Zato da prav navajni smo že vsako leto. Ampak samo tako leto, kot je leto, što je tam neka razlika od prejšnjih. V kakšnem smislu? Gremem tako, kot je, ne, kot je gremem. V času smo meni se spomnim, ko sem bol do službo, kaj tak ne bilo avtomobilov, ljudi to pa tam te kakšne, ne. Aha. No, ne, peški, a to pa ti krenem, ne. Ja. Da se zvodil, ko je bil sneg, gledal za kolenta, šel v Soču, pa smo smrli, da smo to vrhuli v službe. Že ga dobrošim, pa te v muzej, pa tako, ne. In zdaj pa nas pred to zim pomenilo, ne. Ja se je bilo zajebano, tako da ne. Ja, to je bilo svega. In pivo, tako le je bilo, ne. Ja. Tam je vzak, da se ga počistil. Do tega ne bilo, ne. To včasih je bilo res ne dalo. Ja, po televiziji, kot smo vedno. In zajebano vreme je bilo, vse je bilo. V Sloveniji ni tega, da večjo je državo prav, da je kako ogromno ljudi. Spremembe. Vejte. Vse je. Kako bi rekel, v novom mestu vsi... Časi se spremenijo. Ne rabeš niti Boga mi avtomobila, da gre svetljala recimo do, ne vem, do Bršline, recimo vela po vsak dan. Vse je še kupil. To je ena stvar. Druga stvar je pa... Zdaj tu dela celo življenje peši, ko ti kurs. To ni res. Je pa tudi malo zajebano. Pa ženska... Pa je treba pelet, pa ne moreš, pa ti moš tudi da pare zajebano. Jaz sem... Ti moš ti bi, ne? Jaz sem pa... Jaz sem pa... Jaz sem pa... Jaz sem pa... Auto. Ja. No, in zdaj, ko sem pa spolnil, veš kot... Starosti. Veš, kot imam. Kako mislite, če rekel? Kako mislite, če rekel? Pa mislite, kaj povem, 89. 89? Ja. Sredenja, decembra bo zdaj 91. Resno? Ja, ja. Pa se starejši dečeta mojega. Ja, starejši. On je letišče, da je to star... Mater se dobro držite. Ja, ja. Jaz sem... Ne, mislim, jaz vam tako povedal, to mora biti, ne, to je nekje čisto normalno, ne. Ti so kje zvedem ljudi, vse je zjebano, pa to, to je zame normalno, ne, ne. Ostalo. Ali pa britanski avto. Je seveda. Volan je mu na te strani. Pa bom je zmeri žena bila doma, pa bom je kuhala vsi. A ja? Ja, ja, seveda. Ja, pa si domov prišel, ko si najboljšo hrano jedi. Ja, te je doma sem želil. Je vaša žena? Ja, ja, doma je. Vi, ki se domov prišli, je bilo vedno najboljša hrana. Vse je njena, se to pod kontrolo, bi... Vi, da se ti res tu lepši živijo, kot je to. Ja, to je to res. Res bi si to poznal? Ja, to je to res. To je Zdaj, ko bi šele malo, samo poslovo. Ja. Mirače, pa tudi ono zdaj. Ono je zdaj
Good on one. Ska vi prova till samt det som hela på? Nej, det är så fel. Ska vi kolla där så vi kolla på prova till? Nej, sen på den här. Kolk är bara, recimo, vi är kolk, recimo, kohota, ne? Ja. Vas te žile matra, jo? Nej, nej. Tu kde mam kvaro, ne? Tu vem, da se tako skala omu, ampak. Ja, tu je, isto je zavrčno, da, isto je zavrčno, da, isto je. Ja. Ampak ten je pa lupnica postala na nos. Kaj pa lupnica? Lupno se je nabila. Razstavno. Kako? Na dobej kako. Kje se je nabila lupnica? Kje po sram. A imam jo sto lej. Koga, okrej. Kaj pa je to? Vsak teden, vsak tem prine. Vakar. Ženska, ne? Ja. Potom zdravlja. Vsak ten je vtork, pokete. To se da že tle, ne? Kaj? Ja, po lihtam se namaže v čistih, pa se to bo naprej. Pa se vam ta lukna pil kost? Tu je se naredila, meni je samo nekaj... V kost je tako? Lepo stran sem namazal, potem bolšino, ne? Aha. Noči začelo. Ali te spet se ne namazal, potem se po to pustil sredim, pogledam to stran, premedil še po luknico vidim. Pa tu da... Kakšna luknica? Luk. No, to nojbo. Lukenca? Ja. Čakaj, no. Če ti poslupim, če to ti dostar povej, ne? Dostar je nekaj da tole pravi. Če se ti daru kot, tako naredil, ne? Samo pride, tu pa zdaj pa se ne pozdravlja. In je zdaj ležem krok leto, ker bo se to odpeljala. Ja, in zdaj pa krok leto. Zdaj pa krok pravi, ampak samo pa dano, nič to krok prilogo. In tu sem že krok prijekot, ja na vram, nekaj se šel izdet, ker mi je blikinja odpeljala dobro je, ne? In zdaj tam nema malo, ko tam postav, te vločni, in ko mu štik je zapelala. Potem bi šel pa nazaj peš, do Vrana se bom peš prišel, potem po kluto bom šel pa peš kar. Pa šel pa na Vrana, peš pa peš, potem tu tam, kdaj pa ki vse se tega tukaj je. Ko sem še kaj rekel, van zgor, je ben ti sem pa čutil, da to mi je bilo dobro, ne? Pa in takrat naprej, sem rekel mi, da neče veš, tako je to dobro. Samo pa ravnem. Pa ne že. Ampak od časa je tu? Ja, kako? Od časa je tu. Od časa? Od časa, od časa, od čega se ti pojavlja? Vem nič, samo menilo se je. Tu je, se ponesel meni. A tu že imate, ne vem, 2017, da ste mojte tako. A je tu majo, tu bo to vidim od zveta, tam od Bajdena. Tu ste vi, tu ste vi že mu, kaj, 2015? Kaj, tu? Sto lukenco. Ne. Za devo. Zdaj, 11, 2000. Ja. Ja, lega. Letešno, kolega je. Jesen, ja, ja. Jesen mi je prišlo. En leto je bilo zdaj, no. Eno leto približno zelo. Da sem se z njim pogovarjal, tako se druga od doktor Kota, ne. Da pa sem je podrezal, sem šel gnemo, te se je gledam poved, kaj bi se s tem naredilo, ne. Je rekel, edino možnost je prav, da se dal slikati, pa če je trebno, da se mi operacijo, ne. Jaz ti rekel, če to ne, je to podobno na špatet. Se to ne njeno te. Ne, se to ne prece podo s palico, že pa ne hodam, da mu sad dam kaj je to speč, pa se da je moro. To je to delam. In niste se slikal se? Kako? Niste se slikal. Slikal? Ja. Ne, ne, vsega ne, ne.
Niste se slikali zaradi tega? Ne, ne. Ti matere, ti grozno zgleda. Ne, tu je, jaz tako ne. Jaz na primer, da je tako, jaz sem šel dosti tepe, proti tem, da smo tako stvari, ne, le. Bolen, ne. Ja, ampak tu je, kako bi rekel, on ima grozno zgleda noga. Noga z grozno zgleda. Ne zgleda dobro to. Aj sem povedal že. Sem povedal tu. Ja, ne nekaj drugega reka, sem povedal. V tukih letih sem se pristržil, da mu se ne tako. A tam od štirke, ko se reše, od moža oče, ima pa še hujše, tudi tako naprej. Ja, tako da je... Ja, ampak s tem se ni zahjetil. Zdaj da ne, ampak ne mi še. Ja, mač, lahko se gre slikat, ne? Ne. Ko se bi bojil, to bi lahko rovi tako. Imate malo straha, kako je zdravnike? Ne? Misli, da je tu džil? Ja, se je lahko, ne? Samo tu je kost, v kosti se nabila luknica. Nešto vej potom, zdaj, gola je pa je luknja. Kako luknja, pa tu kar čes ali kaj? Aha, plek, ja. Jaz nisem razumil pravzak. Aha. Gnojno pa se ne zacel. Rdeče ni več belo. Rdeče. Ja. Ja. Jaz sem šel, na primer, da sem šel se razpikat velje, ko ti boli še tem. To se bo. Kaj je pričeval od nam do tata. Kulkam za... In tu imate šest mesov, pravite? Kako? Za spal imate šest mesov. Za to? Ja. Leto je, kar je. Eno leto imate tu? Ja. Sem bližal, da to leto je prišlo okol. Ampak, ne vem, pa to, kar namažem, viš pa se ne zdrav, ko viš pa se ne zdrav. Ja, kaj je ja, sej, si se ničar... Ja. Oče? On je tudi rekel, da ima tisto, da... ima problem s koleni. Kje? Je Jože, ne? Ja. Da ima s koleni problem in je zelo hudo s koleni. Ja, pa mi je rekel pa njegov brat, pa bi mu klapa, da so ugotovili, ne? Samo on je tako kot vi, ne? Ja. Ja, vi pravite, da imate to eno leto, ne? To je ja. Zanimivo, pa, ne? Ja. On, klapa so pa tudi glih izgotovili, ne? Ja, to on je glih tako kot vi, ne? Ja, mislim, da ga obrat mi omenil, da to je verjetno od klapa, da lahko. Ja? Da so te. Samo što se v temu, da to debato v rdečem pa v belem, da se zelo dobro spomnim,
ki smo imeli dolgo časa nazaj, v tem je to. To ni eno leto. On ima pa problem s kolenim, tudi lep sajt. Pa naj tisto situacijo sklopim, ki se je pa tudi od leta 2017. Ampak on je tako, kot vi prav. Vi prav, da ima to eno leto, on pa tudi vsi so začeli odkrivati neke stvari. Tako. Ja. Mitska Mahaljeva, recimo, ne, je imela pa raka, ki je začel delati pa leta 2010, s tem, da je kotar rihtil. Enih šest mesec je tazga in se kar obupal, takrat, kakor se vsi spomnim. Je bilo kar obupano. Pol ven, da je imela raka, je prišlo pa tam, ne vem, okoli leta 2012. Tako bi delate, moje sosedje. Ajde, lepo se mejte, adio. Hvala je lako, adio na svidenje. Adio. A, za gobe je pa dobro nabirati. Jaz vam povem, bil sem tam na malo posti, sem šel, ne? Vse brez ven. Vse brez ven. Vam povem, da če greš po gobe, 100% da jih boste dobil. Jaz ne vem, kaj poznate, kakšne gobe poznate, ne? Ja, tam je polno turkov not, pa neke take gobe za vlaganje so. Koga so že tiste mrazovke? Štorovke ali mrazovke, jaz pojma nima. Mama je tiste časih vlagala. Če greš v hostu zdale, zaradi tega, ki je tudi dežja padalo, pa je temperatura ta prava, vam garantiram, da gob, verjetno v Sloveniji ni bil tukaj, ki je zdaj, verjetno že 20 let tukaj v Sloveniji. 100% sem. Morajo biti. Ma kaj ti pohore, tlele jih je tudi. Tlele jih je tudi gob. Tlele jih je tudi gob. Zaradi dežja. Zaradi dežja so, ker jaz se spomnim, ker da je bilo. Ja, mora biti 2020, da ga je bilo. Ko sem bil tudi pa tu, tam je Polske, v poletje je bilo, pa nikjer nobene gobe ni bilo. Nič ni bilo. Ampak suša je bila, grozna suša je bila, puščava je bila. Ampak sem bil pa tukaj na Slatniku, pa se gre pa tam odzadej, pa hosta odzadej za Slatnikom. Tam, ki je tista pot, ja pa vem, kaj je že v nje. Kaj je Trdinova ali Mahova pot, ja, kaj je. Od tisti poti, recimo, ne? Je pa... Tisto potok je pa tako, da je vlaga, no, v tistem koritu, no. In nikjer gof, nikjer. Ampak tam so pa vedno bile, ker jaz se spomnim tega skubeta tam in tudi, že ko sem bil obejten, ko smo tam hodili, v marketu recimo, ne, z bergerjem marketom, tam je še en marko skubetov, teda izmerek je bila suša, ker nikjer ni bilo, ampak tam, ki je bilo tisto koritu, ki je voda, tam je bilo pa zmeri, zato pravim, da zdala. Zdaj mora biti gob. Zdaj pa res, zdaj se vam pa splačejo. Ti si jih nabal te? Ma, ali jih je treba narediti? Hvala. Ja, jaz ne vem, če bi ona naredila. Tavi kjedese od... Tavi kjedese... Pasem, ki se da noter v šodr not. Jo. V lesenu koritu pa v šodr not, da si ga potopne not. Ja, da suh šodr, lesenu koritu, prikrit šodrom, mesec, ne? In da ti pa tudi, ne vem, 6 mesecev traja. Skrini traja tam do 3 mesece, pravi.
Jaz sem mislil, da vidite v tem obeju. Časi so se kaj nekaj. Ne, to pa ne vem. Pri nas so se nekaj zabavali, sem pa sem mislil, da ste bili vi te viri. Imeli so nekaj sod, pa tu take zabavali so se s tem, ampak moraš pa imeti šodr tak fini, ne? Pa suh mora biti. Ja? Ja, seveda je. Ne, mora biti suh šodr. Ja, zaradi tega, ker tam te vlaga, ne, ti stoji plesen. Ja, se je res, ampak če ga daš na eno tako mrzlo, ne? Ja. Ne vem. Pravzaprav, tukaj bi pravite, je glih tu, ne? Če ti šodr gor nametaš, lahko je eden, ne? Samo črv pa ne bo mogo, ker tako je šodr, ne? Na druge. Ja, jaz se znam. Ja, preplezajo oni čez. Tukaj ljudje v vrečo vržajo, tu je že tu. Tu je točno tu je tu. Tine bo smigdar... Tine bo smigdar dal... 10 kil pustajna, pa da nekaj ne bo plesnil. In tisto, ki je pa plesnilo, tisto pa tako gre, tako kot da še bi se vzajemno što brzo. Pa plače. Ja sem cijelo vrejo pa plesnilo rado. In je to. Ja, to smo to vprašali, ali ti to smo vrčno smo vrčno. A ja. Meni zanima, da tu je zdravljeno. Bilo v redu, svoje čase je bil na robe, ne? Kako bi se to zdravljeno? Ja, vem, ko sem šel, da smo se srečali, na primer, ne? Ja. Pa sem ti pozdravil, dobro dan, tudi besedami. Tu pa to, oj, drug dan, taj tre dan, je šel vnuk, tudi nas prehodca se sprečala, je spet on pozdravil, dobro dan, brez besedami. Ja. In je ti Madonna, pa pa to pomeni? Ne? Ne vem, kaj ti pomeni. Ja. Tako je pa vaše zdravje ti. Bolezen je bila, ne? Bolezen. Jaz sem v bolezen, ali ste bil nek bolezen? Ne, jaz. Kaj se pa bi naredil, kaj se se sedi nam tu zdarijo? Kaj se pa počeli tukaj? Tijelo. A, vidite, kakšni ste? Kaj, ne vem. Vi govorite o bolezni, ampak priznat noče pa ničesar, kaj se stvari, kateri se naredi. Ne, kaj ne robim? A, vidite, tu so pa druge stvari. Ne, pa se pa... Mislim, da se ni bilo ne robim, ne vem, no. Tu ti bomo popakel nehal debata. Ne, šta mi? Lepo se mejte, no. Mislim, pogači, mislim, te... Ne, ja, prav tudi imate se, prav vaša sveča, da imate telefon. Ajde, lepo se mejte, adio. Ja, pa ne povezaj to.